Mi kam brať suchu, som jediná na tom stresku. What the fuck are we doing? This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Kiki Family ima za vas nekaj novega. Prihaja pust in... Točno tak. Polno krapčev, polno vsega, ne? Kaj bo Liam danes leto za pusta? Jelinček bom ali bom dinozare? Ja, zdaj bomo imeli modno pisto, ali kako se temu reče. Pa bomo Liama oblekli v dva kostuma. Prvi bo jelinček, drugi bo pa dinozaver. Zdaj bomo pa videli, kjer mu bolj paše. Zdaj bote pa vi, gledalci, ocenili, kaj mu bolj paše, pa kaj bi naj bil toto soboto za pusta on. Ker bomo verjetno šli na Ptuja, na tisto pustno porko, povorko. Porko? Ja. Zdaj pa oba dva prijita sem. Kaj imaš na glavi? Ujoj, roget, en je padel. Potec. Kaj sma zdaj mi dva? Jelenčka? Reči, jaz ni jelenček, Rudolf, ti si pa ata jelen. Ker se bliža pustek hrustek. Bomo sprobati malo kostimčke. Bomo sprobali kostime. Še prej bomo pa pojedli. Krop. Sak en krop. Del delijam, imaš krapče, rako, vej. Vlaj, tal. Ja, šibeli. Zapusta se ponavadi jejo krapče, ne? Liam pa bi lahko pojel na tone. Liam pa tone, krapče pa je do dom. Se bo. Če se je šel, šal se je samo obleč. Ja, pa mami mora iti zadi, povej. Evo, tam ima kombinzona gor. Zdaj pa daš rokico not. Kaj, rokavičke, je tu dobro, Sanja? Ni dobro rokavice, ne? Ne, rokavičke. Tak. Wow. Bravo, Liam, le. Ravgi so bolj tak, bomo nekaj drot marmo pogruntati, da bomo dali notri. In kaj pravite? Jelenček. Kaj pravite na jelenčka? Točno, rdečega nočega še naštimamo, pa si perfektni. Gremo zdaj probati še kostum druga številka. Jel Liam, boš dinozaver ali boš jelenček? Kaj imamo pa tu? Samo taj pa nekam ful vulko. Rokica not. Pa ena rokica not, pa še druga rokica gre not. Zaver, za pa, kaj pa? Tele malo zavihamo. Točno tak, kak se oglaša dinozaver. Kak se oglaša zaver? Kaj boš gasilc ti rejši? Mijate tule v dinozaure pa v jelena oblačamo, a on mi pa rad gasilec bil tule, kaže. Gasilec samo. Pridi, Atjo, pridi. Evo. Atjo. Spavsko je. Pa po mamiči. Dinozaver. Sama se to ni tudi kostum. Pridi dinozaver. Dinozaver se je prevrgo. Zdaj pa gledalci odločite številka 1 jelenček ali številka 2 zeleni dinozaver. Hitro pišite pod komentarje, kaj naj bi bil Liam za pusta toto soboto. Pišite, pa bomo videli, kaj se ste odločili. Kak naredi dinozaver? Zdaj smo se pa midva z mojo drago, ne? Liam, povej, kaj smo se odločili. Bom jaz kar pokazala, bom... Kaj smo se skupaj odločila, da bomo danes delala? Ta-ta-ra! Kropče! Kropče, bomo naredi! Oni kropči so res bili ptujski. So bili ful njami. Ampak naši boje pa... Še bolj. Povej, Liam, v popolnem zagonu si že ti. Maga kuhati. Kostumi so bili vredi, jel? Gledalci bojo že izbrali. Zdaj bomo pa naredili ta najboljše domače kropče. Tak, that's the spirit. Gremo na delo. Ok, najprej da vam obrazložimo midva za Sančolo. No, Berno, znaje še v življenju ni delal kropčov. Ne. Je še kuhal, nisem nikoli. Jaz, ko sem bila mala, vem, da se nekam omi moje pomagala jih delati, ampak... To je pa vse. Pač vse enkrat prvič, ali kaj ne rečem. Mogoče bojo uspeli, mogoče nojo. Jaz bom rekel tak, da nam uspejo je 40%. Ker ba jih je ful težko narediti. Lej, nima veze, važno, da se narediti ljubezni. Točno tak. Pa zdaj bomo kafe pila. Kafe paro. Samo rečem. Se zagrobi, pa gremo dejla. Se jemo. Moko pa. O, pomagaj ima. Tak, ima tudi sejama. Javnico noter, lukno noter. Ne do konca, ampak tako malo lukno, da ima.
sau bi? Ri sau biti? Ja, lei, tu lahko greš sam risat. Tak, evo, pisaj pa risaj zaj. Vlijemo mlekeca. Kaj pa bo mojem zaj? Zakomplicirano. Imam telefon. Kaj pa bo zdaj šal kam? Bo šal kvas? Hajal bo kam? Hajal bo, šal bo. Nikolino, kam češ iti zdaj kvas? Ja to, veš kak kvas haja? Ne, da bo v bistvu ta mleko bo začelo gor kipet, pa bo tako šlo po celem. Je, kolika procedura pri kropči, jaz sem reči ločen, pa si vzemem eno klobos od hladilnika, pa sem zadovoljen, ko pade. Ali pa greš, pa si kropč kupiš, pa greš late, potem ga la. Tudi kropčiš še po ceni, če jih je tako težko narediti. Zdaj še treba posoliti, ne, da mi jaz sem salt bay. Naslednji korak, ločit rumenjak od belaka, ne? Zdaj pa kako bomo to naredili, nisem še probal, nisem še tega dela. Boš mi lak. Tak sribaj z ustami, boš ti jo čuš. Vunč pukne, ne? Ja, rumenjak potegne, boš pukne tudi po tebe. Už nema ta protesta. Snemam, izkažeš se, kak ti imaš ročne spretnosti z jajčkami. Kaj sem naredila? Skor se mi je cela jajca zlila, no te pa me nekaj ne neče, oboga taka je kot ti. Ti nikam neče uiti. To moram pa nazaj darje. Evo tako. Kad te temo se reče vzhajati, da prihajati, začel vuni z jome. Pa spod to jace narobe, lepo kaj romela. Razlilo se. To tak nič ni. Zdaj še bomo jace cukrali. Pa de, no. Tega še, jaz nic ne vijel, da se cukrajo jace. Po navadi, ko jih grem jaz, se da sal zraven. What the fuck? Bli. Tu je bo pogon. 3, 2, 1. Vun miče, vun špica. Zmešat moram do gladko zmes. Zdaj pa prihaja rumček. V tisto zmes ali v tuto zmes? Ja, ne v tuto. Evo, mayday, mali se nam je pokakao. To gre skrijo dola. Hitro, prometna nesreča. Vredi je. Evo, mali se počohaj, gredimo dalje. Ti vredi. Rito previd, ker smrdi. Tak je to, kuhaš, popa. Še še ti mali zravno. V serije, dobesedno. Pa treba porita, zadevo. Pač mami porihta zadevo, a ti tule nadzornika špila sam sebi. Ma ne vem, kaj bi nas si začel, ker nima pojma, kako kuhati. Popreveč, zagreješ maslo, te pa moraš ga dati pol v skrijo. Kaj se ti jeziš? Kaj bi imel? Šuhe, pa ne moš iti pa, da bi bil prej zunaj. Ne se si ga ta pospraviti. Ok, zdaj če prav zastopim. Tole moram zdaj. Zlit stav tu notri, bli. Kaj ga je napihnilo. Pa še mleko? Mleka, še je tupo. Zdaj bo je bolje malo biti tupo. Če je tupo, se ne rabi biti mlačen. To men tak čudno seveda. Zdaj pa mešat. Z mešalnikom, ali kaži? Da mi bliže tisto bo. Pa zdaj treba še vliti? Ja. Nikam presuho, se mi gleda, da je to vse skup. Z roko si boš predstavljati, ne? Help, somebody. Ne, veš kao bom naredila. To se preveč gor navija, what the fuck? What the fuck are we doing? Preveč se mi zdi, da muke smo dala. Aja, lol. Ka? Napačne metlice sem dala gor. Oh, god. Zdaj moramo to lupo, brat. Ludice nama zara tak smejijo. Ti že nismo tega delala. Ja. Prizanesite, mama, ker smo vleko. Mislim, da je vrej testo. Testo je pa rajt. Jaz sem ga vrej naredil. Samo kako katastrofo sem pa tu pustil. Ko pa de to je? Poglejte se to, kak ima naši mali limono rad. Lega. Ni dobro, jel? Takle, zdaj smo mi to vmesli, pripravili smo testo, urca je zdaj 15 do 5, v šesti bo te boži tema, tak da tote sončne svetlobe se ne moramo več naužiti, ker sonček je šel dol. Ja, se vidimo čez eno urco, zdaj pa vi hitro ite na najin Instagram, followajte naj, evo tu je Sanin Instagram, tu je pa moj Instagram, followajte najo, ker tam postama storije, kake bedarije včasih delamo pa take finte, ne, behind the scenes, evo, se vidimo čez eno urco, ko boži pa rajte testo. Buštijama. Puuu, in zdaj je minilo točno eno urco pa 3 minute. Lajte, kaj je nastalo. Pa se je s testom zgodilo. Lajte, kaj je nastalo. Telo je pobegnit. Zradilo se je. Oh my god.
Si zihar, zato tisto testo, ko sem ga prej nadal. To bi se ne tak naredilo. Takle, zdaj pa malo mokice razsipamo, ne? Čekaj, zdaj bomo razvala celo testo, ali kaj? Kaj Ati dela tako? Ati se bilda na 2 cm. To smo až. Zdaj, pa inače bomo šla palačinke delati. Samo ne, to je pri tenku. He? Skoj ne razpoja, to bolj? Ja. Ti imaš testo. Pa, mami bo lehko kaj pomagala. Čim bolj vkup, le kak si ga narazen šla. Ja, če pa tunela morem iti, če le kak si šel pek od roba. Viš tak debeli bi mogel priti. Ja. Zdaj, kaj smo pa mija delala. Prija. To je za uno, ko šporaš, vejte. Maš več lačnih usna, fujte, te pa šporaš, daš na pau. Mogu biti tak debeli, ne? Smo ga podala na pau. Vidlo, bomo dva krapča skup zlepla. Ube. Ko je? Gre. Zelo gre. Kepe delamo, se gremo kepa. Primi. Takle. Zdaj pa upamo, da ta ukipne nad želeno velikost. Čekaj malo. Okay, da nam bo klobase mili iz tega. Pancake so še kar. Tak da... We are flat bro. Tudi še mi zdi, da je najlepši. Samo lete, kak je to. Tudi ga pa, da si sploh ne pogledamo. Pa de, no Sanja, mi smo... Ful tenko testa smo naredila, ne, in kova te je ta odkropča. In ne, zdaj že eno uro že vzhaja, pa nič ni shodilo. Pa ne, da ga obračaj, ne. Če je shajana tota? Ja, no, pa obrni ga lepo not. Tak. Za shajano stranjo ga moš dat not, Kristjan. Tota je shajana? Ja, no, ga moš dat not. Tak, tuda stran. Tak, ne, not moram dat. Pravom sremu, dokler ne porjavijo približno 4 minute. Ja, dej, to ni robo nabo, za tega, ker so prenizki, se mi zdi. Kar dolgo zdaj? Malo pretemni so, malo predolgo smo prišli. Pa če sem ti rekel? Gdje si rečemo, jovi so živo, ona pa ne, 4 minute je pisalo, samo to so mali. Oho, kjutkani so, aaaaaa. Samo malo pretemni. Na manjšo temperaturo, takve, na 4, da se delca ta pesa, pa da se ne zažge. Na 4, da? Na 3,5. Na 3,5? 3 pitica je, 3,5, ne? Zavam še jaz tu malega pomagača, da mi drži glavo, da mi ne slučajno frizura pade na stran. Lepi zgledajo, lepi. Lajta tudi ga. Taki cute so. Zdajmo, ker si tamo 3 nadala. Sanja, kak je pa tudi ratal? To pa je krapč. Samo da res nima tistega roba. Ratali so nam krapči, čeprav niso taki, ko bi mogli biti. So pa krapči, zdaj pa da probamo. Mem, hitro. 3, 4, zdaj. Kiki family. Zdaj niso najlepši, zdaj so pa kulavlje. Poglejte, notri je pečeno, nulo. Točno da se bilo. Prostravi so, res pa da ni tistega roba, ampak gledam to, da smo prvič delali. Tega delava. Nikoli žulej še nismo tega delali, ampak dejansko. Dobri so, res so dobri. Dobri so. Mi smo se kar fajn trudili. Zdaj je ura 8. Nikak še jih imamo za do konca nared. 4 smo že tule. Ja. Toti video si zasluži like. Če še niste naročeni na naš kanal, naročite se, ko še delaš, naroči se. Ker smo delite s family na YouTube trenutno v Sloveniji. Hvala za ogled, mi se bomo zdaj namastili s temi krapčami. Vidimo se kmalo. Lajkajte, naročite se na naš kanal in vidimo se kar kmalo. Ajde, uživajte. Čau. Pa. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.